Kaj slikaš? Poglej, kako fajn. Podaj gor. Wow. Naša Goriška ima kar veliko lepot in zanimivosti, ne? O, ja. Danes sva kje? V Braniku. Tako je, danes sva se odločila za Branik. Je manjša vasica tukaj na Goriškem. Ima pa kar nekaj zanimivosti. Kot ena izmed teh je spomenik Simona Gregorčiča, mogoče marsikdo ne ve, ampak ja, tele stoji spomenik, ker je v bistvu tudi služboval kot duhovnik par let tukaj. Ampak imamo, ko vidite tudi v ozadju, fantastične poglede, sicer na Branik in na drugo stran hriba, kjer najdemo Rihamberški grad. Trenutno se pa nahajava pri cerkvi svetega Urha na tem gričku, ja, tako da gremo najprej Branik raziskati, ne? Branik. Malček sem, ja. Tudi zaradi ure. Ampak, šlo, a? Vročine, ampak smo šlo še malo in smo na hradu Rihamberk. Gremo pogled. Evo, zdaj smo pa pred samim gradom Rihamberk. Tomaž že počiva. O, ja. Kaj, si že utrujen? Malček pa res, malo uspona. Se pozna? Sva se uspela iz vasi Branik, ne, tako da je bil malo kar uspon. Lahko pa prijeste v bistvu tudi z avto, tako da vam ni treba lih pristi iz vasi. Odvisno. Po želji. Ja, tako. Možno smate, dejansko da pridete tudi peš iz Branika. Ampak tudi tukaj, smo videli tukaj spode pod hradom, so parkirni, urejeni, tako da ni težav. Zdaj pa greva pogledat naše grad Rihamberk. Greva, raziščiva. Še na grad Rihamberk. To, ma hvala Bogu. Ja, ponuja pa veliko zgodovine, ne? Ja, moje področje pa gradovi, zgodovina pa še. To se pritiče zraven. Zdaj prvi viri pravijo, da so imeli v lasti od konca 12. oziroma začetek 13. stoletja dalje gospodje Rihamberški, ne? Kasneje pa rodbina Lantieri. Tako, kar je poznala po celotni Vipavski dolini. Žal pa kasneje so svetovne vojne naredile svoje, ne? In pustile kar pečat na tem gradu. Ampak zdaj, dobra novica je, da se zdaj obnavlja. Tudi prevzeli tako so... Tako fizično, ne? Kot ja. Tudi z raznimi delavnicami so prevzeli zavod Svitar in ja... Pripravljajo razne delavnice, ena je, smo zvedli, je bila danes za otroke, druga pa naj bila avgusta meseca, če se ne motim 17. ne vem za besedo, bomo točen datum zapisali v blog. Tako je. Zdaj kot ena zanimivost je pa, veš kaj? Ja, največji, najvišji konkretno stolp.
v ocel gradov v Sloveniji. Tako. To je zanimiv podatek, ki ga mogoče marsikdo ni vedel in pa še eden, ne? Ja, govorimo o netopirjih, kar 9 vrst netopirjev je tukaj zaščitenih, tako da... Ponuja marsikaj zanimivega in gremo naprej še raziskati. Poglejte si naslednje posnetke in vid in slike. Kaj slikaš? Vas Branik je sicer majhna vas, ampak ima kar nekaj zanimivosti, zaključila pa sva na grad Rehenberg, ki je tudi srednjeveški in mogočen. Sicer malček sva že utrujena. Malo sva utrujena, ker sva šla direktno iz Branika na grad, to se pravi iz vznožja, zelo iz doline v Nagriček. Ampak ne škoda. Ni huda turca, tako da se da, je prav prijetna. Ma da se pa priti tudi z avtom, tako da... Ja. Zdaj, drugi razlog je tudi ta, no, ker grad Rehenberg je kar velik. Imate kaj za videti, no, zdaj sama stopnina je 3 evre in 2 evre za otroke. Drugače pa, ja, definitivno priporočava, ne, ogled, ker pusti poseben pečat, res. Je zelo mogočen in se splača. Več o tudi nekaterih prihajajočih dogodkih bom opisala v samem blogu, tako da vabljeni k branju in seveda naj jo spremljajo, ne, še naprej. Seveda, spremljate naj jo še naprej, ker to ni zadnja, naš zadnji blog konkretno. In bova šla še naprej raziskovati. Tako, spremljajte naj jo.